Dober dan, odločitve z današnje seje vlade bo prvi predstavil minister za vzgojo in izobraževanje, dr. Vinko Logaj. Izvolite. Ja, lep pozdrav. Vlada je danes sprejela predlog spremembe zakona o vrtcih. S to spremembo sledimo ciljem zagotavljanja pogojev za kakovostno izvajanje predšolske vzgoje, ki v ospredje postavlja temelje za zdrav in optimalen razvoj otrok. S spremembami vlada ureja zlasti tiste pomanjkljivosti dosedanje ureditve na področju predšolske vzgoje, ki krepi mrežo javnih vrtcev v Republiki Sloveniji. Namen sprememb so posodobitve usmerjene v odpravljanje zaznanih praks, ki so jih zaznali vrtci v zvezi s pomanjkljivosti, krepitev samega sistema javne predšolske vzgoje, obenem pa tudi vpeljava rešitev, s katerimi se v predšolsko vzgojo vzpodbuja vključevanje otrok z ranljivih skupin. Ena od pomembnih sprememb je pravočasno vključevanje otrok iz ranljivih skupin oziroma otrok s posebnimi vzgojno-izobraževalnimi potrebami. V tem kontekstu je predviden tudi kratek 240-urni program, v katerega lahko napotijo otroke iz ranljivih skupin tudi centri za socialno delo. Center za socialno delo je namreč edina inštitucija, ki lahko vstopa tudi v družino. Seveda pa vse v zvezi z ukrepanjem in delovanjem centrov za socialno delo določa družinski zakonik. Vzpostavlja se pravna podlaga, da o vpisu ali izpisu otroka iz vrtca lahko odloča tudi samo eden od staršev, in sicer v tistem primeru, ko predloži potrdilo centra za socialno delo o nasilnem vedenju drugega od staršev. To imamo nekaj primerov, ko so bili na tem področju problemi v izvedbenem delu. Potem je eno pomembno področje urejanje normativne ureditve. Zaenkrat ostaja normativ, tako imenovani fleksibilni normativ za +2 otroka v razredu, kjer lahko občina določi, da sta v posamezni skupini 2 otroka več, kot je določen normativ, vendar tudi ta del reguliramo na način, da bo po sprejetju zakona sprejet tudi pravilnik, s katerim bomo določili kriterije, kdaj v posameznem oddelku ne more biti 1 ali 2 otroka več, kot je določeno z normativom. Če navedem nekaj primerov, gre to za primere, ko je v oddelku več otrok, katerih materni jezik ni slovenščina, oziroma so v njem otroci, ki ne razumejo slovenskega jezika in potrebujejo dodatno jezikovno podporo. V primeru premajhnih igralnih površin, v primeru večjega števila otrok s posebnimi potrebami, tako na ta način sledimo tudi dejanski praksi. Glede na to, da je bila široka razprava o zniževanju normativa tudi strani sindikata in na drugi strani strani občin, ki so ustanoviteljice vrtcev, vidimo to rešitev, ki je sprejela vlada, tudi kot ustrezno rešitev, saj imamo v nekaterih občinah še vedno problem s prostorom in je ta normativ +2 ugoden tudi za starše, da lahko vpišejo otroke, torej da se čim večji delež otrok lahko vključi v vrtce. Potem je eno večjih področij, ki ga urejamo v zakonu, financiranje zasebnih vrtcev in podeljevanje koncesij. Do sedaj je veljalo, da v predšolski vzgoji lahko zasebni vrtec dobi koncesijo.
lahko pa se vpiše v razvid zasebnih vrtcev in potem na osnovi dejavnosti in števila vpisanih mest v razvidu izstavi račun občini v višini 85%. Zakon določa, da občine lahko podelijo koncesijo v tistem primeru, ko ne pada število oddelkov v javnih vrtcih. Hkrati omejujemo izvajanje dejavnosti tistim zasebnim vrtcem, ki izvajajo dejavnost po javnem programu, torej po kurikulu za vrtce. Praktično nespremenjeno pa ostaja tisto, kar je bilo že do sedaj, torej 85% financiranje za zasebne vrtce, ki izvajajo programe po posebnih pedagoških načelih. Morda kaže omeniti pri tem tudi prehodno obdobje, torej tisti zasebni vrtci, ki sedaj izvajajo svoj program v okviru 85% financiranja oziroma koncesijske dejavnosti, lahko na enak način dejavnost izvajajo do leta 2035. Določeno je pa tudi obdobje podeljevanja koncesij. To obdobje je pa sedaj določeno od najmanj 7 let, če se podeli koncesija, in obdobje največ 15 let. Morda še to, da v 2 letih po uveljavitvi zakona se bo vzpostavila tudi centralna evidenca, na osnovi katere bodo potem in občine in vrtci iz centralne evidence lahko pridobivali informacije. Hvala lepa. Hvala lepa. Sledijo novinarska vprašanja, začnemo na tisti strani. Živijo, Katarina Bolatovič, STA. Mogoče, če pojasnite, gospod minister, glede sprememb, ki se nanašajo na romska naselja, kako bodo te spremembe oziroma ali bodo tudi v povezavi z drugimi predlogi zakonov oziroma zakonov, ki ste jih omenili, vplivali na dodelovanje socialnih transferjev. Kaj se pa tiče sprememb pri financiranju zasebnih vrtcev, me zanima, kako odgovarjate na očitke Združenja zasebnih vrtcev, ki pravijo, da bi te spremembe lahko ogrozile njihovo delovanje. Če lahko pojasnite, za koliko vrtcev se bo pravzaprav spremenilo stanje, kot je zdaj, no? Za koliko pa ostane enako? Ja, morda najprej torej rešitev, kjer gre za občine, v katerih so romska naselja. Ti 240-urni programi, ki sem jih omenil, so namenjeni prav tem otrokom. Tam, kjer so romska naselja, bo občina določila šolo, ki bo izvajala 240-urni program. Ta program bo za otroke brezplačen, z vključitvijo torej centra za socialno delo, pa bodo tekle aktivnosti, da bi se otroci iz teh socialno deprivilegiranih okolij pri 5. letu starosti vključili v vrtec, in je to neke vrste priprava, socializacijski program za vstop v 1. razred osnovne šole. S tem želimo tudi izboljšati obisk v osnovnih šolah za otroke, ki prihajajo iz romskih naselij. Kar zadeva zasebne vrtce, mislim, da smo v številnih pogovarjanjih s predstavniki zasebnih vrtcev dosegli tudi ustrezno rešitev. Obdobje, ki sem ga omenil, do leta 2035, to je 10-letno obdobje, ki omogoča tudi
prestrukturiranje samega zasebnega vrtca, ki izvaja javni program. Teh vrtcev je približno polovica, torej tu ne gre za neko dodatno popestritev programov, ampak gre za izvajanje javnega programa, kakršnega izvajajo vsi vrtci v zasebnem sektorju. Če pa pogledamo področje, kjer želimo z dodatno programsko ponudbo popestriti predšolsko vzgojo v javnem sistemu, imamo, kot sem omenil, ne gremo v spremembe pri tistih vrtcih, ki izvajajo program po posebnih pedagoških načelih, Waldorfski vrtec, Montessori vrtec. V primeru, da pa občina potrebuje razširitev javne službe, je pa predvidena tudi koncesija, kjer smo se dogovorili tudi za koncesijsko obdobje in mislim, da minimalna in maksimalna meja, ki je zdaj opredeljena v zakonu, je takšna, da omogoča normalno delovanje tudi zasebnim vrtcem. Razlika je še v tem, če zasebni vrtec pridobi koncesijo, potem vstopi v sistem javne predšolske vzgoje in mu s tem pripada tudi 100% financiranje. Luka Mlakar, Noena? Pozdravljeni minister, mene bi samo na kratko zanimalo, kako komentirate dogajanje v bistvu v Škofjeloškem vrtcu, kjer se zdi, da ravnateljica, kolektiv in pa starši več ne najdejo skupnega jezika. Kje vidite mogoče možne rešitve za pomiritev situacije? Zdaj težko podrobno komentiram, ker vem, da je tam uveden tudi inšpekcijski nadzor. Inšpekcija bo ugotovila, kaj je tisto, torej čemur, kar slišimo in tudi preberemo v javnosti. Moj poziv v takšnih primerih je pa vedno, da je potrebno znotraj vzpostaviti dialog in najti ustrezne rešitve za profesionalno delo. STA, ste vi še kaj želeli? Ja, izvolite. Še za eno pojasnilo vas prosim glede romskih naselja. Kaj se bo torej zgodilo, če starši kljub pozivu CSD oziroma kakšne druge pristojne službe ne bodo vključili otroka v vrtec? Kakšne so morebitne sankcije? No, drugih postopkov ni predvidenih v zakonu o vrtcih, bo pa v drugi zakonodaji. Še na tej strani kakšno vprašanje? Ne? Potem pa minister ni več vprašanj. Hvala lepa. Želim vam lep dan. Zdaj pa se nam bo pridružil minister za obrambo, Borut Sajovic, ki bo predstavil predlog danes sprejete resolucije o splošnem dolgoročnem programu razvoja in opremljanja Slovenske vojske do leta 2040. Minister, izvolite. Prijazen dober dan. Ja, za varnost v Sloveniji dve pomembni točki. Želja je, da Slovenija ostane varna, stabilna in pa odporna država, predvsem pa odločna v obrambi. Opravili smo razpravo in pa resolucijo z visoko podporo sprejeli, kakšne so ključne smeri. Svet je geostrateško na viharjih, spremembah, ki jim že desetletja in desetletja ni bilo primera in para, temu se je treba prilagoditi in to delamo tudi v Sloveniji. Izpolnjujemo obveze, ki prej desetletja, recimo od leta 2014, niso bile izvedene. Zato ena od zadnjih držav znotraj 32 terice v zavezništvu popravljamo resolucijo, s katero se zavezujemo povečanju sredstev, ki bodo okrepila našo odpornost do leta, v letošnjem letu 2%, potem po 0,2 na leto do leta 2030, ko bomo dosegli 3%. Bistveno pomembnejša sporočila kot samo nakupi sredstev za obrambo, kjer sledimo zmogljivostim, ki jih zagovarja slovenska vojaška stroka, pa se nam zdi pomembna tudi kadrovska krepitev, zato gremo v smeri širjenja prostorskih dopolnilnih sil,
po zgledu teritorijalne obrambe. Če hočemo to seveda v obdobju naslednjih 10-15 let izvesti, rabimo dodatne kapacitete, kadrovske, nadaljevali bomo pozitivne trende, ki so ta trenutek v našem sistemu prisotni. Veliko se ukvarjamo tudi s tem, da nas pri varnosti podpre domača slovenska industrija, pa znanje, tu imamo kaj pokazati in tudi konkretne rezultate, za katere je veliko zanimanje in pa spoštovanje tudi v tujini, in pa potem seveda tudi dvojna raba, v katero iskreno verjamemo. Če gremo dobra pol leta nazaj, ko smo septembra, oktobra o tem govorili v Sloveniji, je bilo doma in pa v tujini kar nekaj nasmihanja, zasmehovanja, ampak zdaj, ko se vsi skupaj pripravljamo na vrh v Hagu in tudi na srečanjih ministrov, je kar, bi rekel, to spoštovanja vredno mnenje, ki ga je treba še doreči in je blizu številnim državam znotraj zavezništva, tako da krepili bomo in že krepimo kibernetsko varnost, potem tudi področje zdravstvenih kapacitet in pa zagotovo logistiko in pa infrastrukturo. To so osnovna izhodišča, ki se tičejo resolucije, a bomo točko zdravstva... Lahko še zdaj poveste, kar povejte. Točki sta v bistvu povezani in sicer potrdili smo tudi projektno nalogo z idejno rešitvijo povečanja odpornosti bolnišnične infrastrukture. V lanskem letu smo napovedali gradnjo obnovo 3. trakta prizidka pri bolnici Petra Držaja. To niso več obljube, niti želje, to postajajo dejanja. Ta trenutek se investicija projektira za 50 dodatnih postelj, tako za vojaško, tudi za civilno potrebo, in pa pridobiva se gradbeno dovoljenje. Naša vloga v državi gostiteljici in država, ki ima čez svoje ozemlje dva pomembna transporta zavezniška koridorja, pa potrebuje in pa zmore še več, tako za primer izjemnih kriznih razmer, kot tudi seveda za vsakdanjo rabo in pa uporabo. Zato odpiramo s temi idejnimi rešitvami še 6 novih lokacij: Celje, Maribor, Brežice, Nova Gorica, psihiatrična bolnica Vojnik, tudi Valdoltra in pa hiperbarična komora postaja v Ankaranu. K tej logistiki zraven dodajamo še tudi 3 helioporte, in sicer Maribor, Celje, Nova Gorica, in s tem krepimo dvojno rabo, krepimo se pa tudi na področju kadrov, kar se vojaškega zdravstva tiče, ki je seveda v normalnih razmerah na voljo vsem in je del javnega sistema in javnega zdravstva. Hvala lepa, TVS. Rok Šuligo, TV Slovenija. Nekaj vprašanj imam, pa bi šel po vrsti. Dejali ste, da je bila ta resolucija na vladi podprta, oziroma da je dobila veliko podporo, ali to pomeni, da ni bila soglasna, oziroma se katera stranka, koalicijska ali pa kateri ministri niso strinjali, oziroma si se vzdržali, ali boste drugo vprašanje, ali boste o tej resoluciji, o tem pomembnem pravzaprav dokumentu se posvetovali oziroma ga predstavili tudi ostalim parlamentarnim strankam. In še te enote, ki naj bi bile po državi ustanovljene po zgledu teritorijalne obrambe in služile predvsem domači obrambi. Tukaj je bilo ta rezerva, okrog te rezerve je bilo nekaj vprašanj in pomislekov, ali ste se pogovarjali o tem, oziroma ali še vedno drži to v resoluciji v začetku predstavljeno stališče. Hvala. Vlada je kolektiven organ. Odločitve so bile sprejete in podprte. Tudi znotraj vlade se vsi zavzemamo za maksimalno varnost, odpornost, za miroljubno politiko, za mir,
Mogoče kdaj v kančku vidimo pa poti do tja nekoliko drugače. Kar se tiče prostorskih sil po zgledu teritorialne obrambe, gre za dopolnilne in pa rezervne sile, za katere je treba sistem nadaljevati z vzpostavljanjem in jaz mislim, da to kar razumemo in ima tudi široko javno podporo. Večkrat sem rekel, da vprašanje slovenske nacionalne varnosti in odpornosti ni vprašanje pozicije, opozicije, ni vprašanje koalicije ali pa opozicije, to je vprašanje vseh nas. V parlamentu pričakujem široko podporo, legitimni so pa vsi pomisleki, kaj bi se dalo urediti še bolje, še več in pa drugače. Je bila kvalitetna javna razprava po predstavitvi v Državnem svetu, enotnost je velika, pripomb je bilo relativno malo, večina je upoštevanih in v tem duhu povezovanja, sodelovanja, predvsem pa enotnosti bomo delali tudi naprej. Ja, in sicer parlamentarne stranke, če se jim bo predstavilo, pa enote po zgledu teritorialne obrambe, to je še bilo. Jaz sem prepričan, da so prav vse stranke, parlamentarne in pa neparlamentarne stranke, ta postopek skrbno spremljale, proučevale. Če bo želja po dodatnih pojasnilih, sem vedno na razpolago. Prvo obravnavo bomo seveda upravili zdaj, ko dokument s sprejetjem na vladi roma v Državni zbor, bomo upravili v okviru odbora. Če se bodo pa tam pojavile nejasnosti ali pa še dodatni predlogi in pa pobude, bom pa minister prisluhnil prav vsem. Zagotovo, to je tema, o kateri se je treba pogovarjati enotno, slovensko in čez polovico. Kritike na morebitne enote po zgledu teritorialne obrambe? Sej ni bila kritika. Vsi vemo, da je bil sistem teritorialne obrambe dober. Je dal rezultat. Meni je žal, da smo ga upustili. Nekaj dvoma se je pojavilo v tem, koliko mi v tej državi lahko zagotovimo ljudi, ki bojo vpoklicani, ki bojo vstopili, ki se bojo prostovoljno pridružili prostorskim silam. Leta 1991 nas je bilo koliko? Okrog 50 tisoč. Danes imamo v tej državi 60 tisoč ljudi, ki imajo upravljeno temeljno vojaško usposabljanje različnih kategorij, različnih starosti. In jaz sem prepričan, da v obdobju, ki ga zajema ta resolucija, govorimo o resoluciji 2025 do 2040, v sistem lahko pripeljemo na različne načine dodatnih, dopolnilnih 30 tisoč ljudi. To je naša naloga in jaz sem prepričan, da jo lahko izvedemo. Siol, potem se pripravi POP. Pozdravljeni, Mateja Tronk Hrvatin, Siol. Ali bomo, vezano na to resolucijo, ali bomo kot država tudi znali pravočasno povezati obrambne potrebe z razvojem domače industrije in tehnologije, se pravi, ali imamo dovolj jasen strateški okvir, da bo odpornost tudi neka gospodarska priložnost, ne recimo samo varnostna nuja. Ne. Se pravi, znamo v Sloveniji izkoristiti ta trenutek tudi za gospodarsko in tehnološko preobrazbo v prid nacionalne varnosti. Hvala. Ja, hvala lepa, zelo na mestu. O tem mogoče premalo govorimo, smo očitno narod tak, ki mu ni v krvi, da nekaj pohvalimo, da nekaj ocenjujemo kot pozitivno dobro. Imamo kar nekaj izkušenj, predvsem pa izjemno nacionalno znanje, ki ga mogoče na številnih uspelih projektih še bolj kot mi prepoznavajo v tujini. Zagotovo priložnost za slovensko gospodarstvo, grozd slovenske obrambne industrije se je v zadnjih mesecih ukrepil za več kot 20 podjetij. Podjetja se združujejo, povezujejo, proizvajajo številne stvari, ki zanimajo ne samo Slovenijo, ampak tudi tujino. Če bo obseg tega velik, soliden, gre pa za številna
področja, ne samo za oborožitev, tudi za številne primere dobre dvojne rabe in pa za projekte, ki krepijo varnost tudi v miru. Potem je pozitiven vpliv tudi na bruto družben proizvod. Ne nazadnje na dnevu Slovenske vojske v Kopru smo na pomolu videli tudi novo vozilo 8x8, ki je bilo opremljeno z oborožitveno postajo, ki je plod slovenskega znanja, razvoja in pa raziskav in pa vzbuja glede na rezultate, ki so bili že doseženi, veliko zanimanje tudi pri obrambnih silah in kapacitetah znotraj zavezništva in tudi širše. Očitno znamo, hočemo in pa zmoremo. Je pa tudi strateško pomembno, da smo samooskrbni, predvsem pa, da te stvari, ki jih izdelujemo, pripravljamo, popravljamo, servisiramo in delamo sami, da so nam dostopne zaradi cene. Cene v Sloveniji so 2-krat, 3-krat nižje kot pa v tujini, predvsem pa, da bomo storitev, pomoč dobili takoj, da ni treba čakati na rezervne dele iz tujine in pa seveda sredstva vložena v našo obrambo, varnost in odpornost ostajajo doma. Žana Vrtačnik, Pop TV. Najprej me zanima, kakšno vlogo bo imel konkretno Slovenski državni holding pri pripravi strategije za slovenske obrambne industrije, kot piše v resoluciji. Drugo pa vas prosim za odziv na dve kritike. Prva je, da bi morali počakati na prihajajoči vrh NATO, ne pa resolucije sprejemati še prej, ker da bo lahko do takrat že zastarela. Druga kritika pa je, da ste se v tej resoluciji politično oportuno izognili naborništvu. Kako odgovarjate na te kritike? Saj ne vem, če so ravno to kritike. Meni je z zanimanjem in pa veseljem poslušati. Slovenija ima na področju obrambe očitno izjemne strokovnjake, ki nam pa pripomb pa predlogov za izboljšanje konkretnih v resolucijo niso poslali. Predvsem pa so ljudje, ki so bili dolga leta v tem sistemu in me res preseneča, da tistega, kar nam zdaj očitajo, že zdavnaj niso postorili sami, bi bilo enostavno in pa lažje. Po bitki je generalov vedno veliko, ampak gremo trdno in pa odločno v pravo smer varnosti v Sloveniji. Slovenija je samostojna in pa suverena država in pa članica pomembnega zavezništva, ki nam omogoča varnost. Za tako majhne države varnosti brez zavezništva ni. Pravila ta trenutek so jasna. 2% v letošnjem letu. Kako bo v naslednjih 7 letih, govori se o obdobju do 2032, se bomo pogovorili in dogovorili na pripravljalnih sestankih v juniju, odločili pa na vrhu v Hagu. Resolucije so dokument, ki ima tudi v zakonodaji vsaj enoleten rok trajanja. Če bo treba kaj drugače, mogoče kaj manj, potem se bomo seveda temu v ustreznih rokih prilagodili, predvsem pa znotraj zavezništva in države dogovorili. Držav, ki imajo problem z izdatki, predvsem pa z njihovo vsebino, je znotraj zavezništva kar veliko. Nismo osamljeni. Saj ni zgodba v odstotkih, pa v denarju. Če bi odstotki in denar rešili, bi bilo to zelo enostavno. Zgodba je v tem, kakšna je absorpcijska sposobnost sistema in kaj bomo s temi sredstvi, ki jih ljudje težko zaslužijo, res v resnici postorili in kakšna je absorpcijska sposobnost naših obrambnih sil, da seveda ta sredstva potrošimo modro, pametno in pa racionalno. Tudi kar se naborniškega sistema tiče,
Nič ne slepomišmo, nič se ne izogibamo. Jasno in glasno smo povedali, da so trendi štipendiranja, zaposlovanja, rasti pogodbene rezerve, tabori za mlade pozitivni in dobro obiskani. In jaz resnično verjamem, da je obramba države, obramba domovine nekaj, kar ne more biti predmet prisile. Če se bodo stvari v svetu spremenile, zaostrile, bomo razmišljali tudi o nadgradnji sistema, zato skrbno spremljamo, kaj se na tem področju dogaja v nekaterih naših sosednjih državah, tudi znotraj Balkana, pa tudi recimo na severu Evrope. In že zdaj je dejstvo, glede na težave, ki se pojavljajo, ne, da samo uvedba obveznega služenja vojaškega roka ni čarobna palčka ali pa rešitev. Lahko še glede SDH-ja? Kakšno konkretno vlogo bo imel? V resoluciji ste zapisali, da bo ministrstvo sodelovalo z njim. Mi ne opredeljujemo, vemo, kakšna je naloga Slovenskega državnega holdinga, kakšna je naloga vseh podjetij, ki so njegov član. Mi si želimo krepiti civilno in pa gospodarsko obrambo, predvsem pa kritično infrastrukturo, in na tem področju bomo sodelovali tudi naprej. Luka. Ja, pozdravljeni, Luka Mlakar. Mene zanima, če glede te obvezne rezerve oziroma teh 30.000 pripadnikov, ki naj bi jih upeljali v sistem, če tukaj obstaja politično soglasje v koaliciji. Minister Han je namreč po seji vlade dejal, da je do tega predloga zadržan. Je tudi rekel, da danes niste veliko razpravljali o tem. Tudi mene v bistvu zanima, ali v bistvu, vi ste rekli, ja, da ne verjamete v to, da je mogoče, ne vem, doseči rezultate na tem področju, če nekoga pod prisilo uvajamo, se pravi v to, ampak vendarle naborništvo, obvezni vojaški rok, nekatere države v soseščini se tega poslužujejo. Pa zanima me, če lahko konkretno poveste, kako je glasovala Levica, če drži, da so bili proti, pa če so kaj pojasnili, zakaj temu nasprotujejo, in ali vas je morda strah, da bi, se pravi, tema višanja obrambnih izdatkov postala tudi tema posvetovalnega referenduma. Slovenija je in mora ostati varna država. Mene ni nobene stvari strah, tudi na vsa vprašanja na vladi smo odgovorili, razprava ni bila omejevana, vse stvari, ki so jih imeli ministri in ministrice možnost vprašati, smo pojasnili in pa odgovorili. Ni potrebno in ni modro stvari vleči iz konteksta. Enotnost znotraj vlade je velika, tudi prizadevanja za mir, to cenimo in spoštujemo. Še enkrat bom ponovil, če imamo isti cilj in ga želimo doseči po različnih poteh, ni s temu prav nič narobe. Glasovanj posameznih ministrov in ministric nisem nikoli komentiral in jih tudi ne bom. Bo pa javna razprava, preden pride do sprejetja resolucije v parlamentu, še široka in odprta. Zagotovo bojo stranke pojasnile razlike in pa tudi skupne cilje. Me pa ne skrbi, da resolucije v dobro slovenske varnosti v državnem zboru ne potrdili. Ostajamo še na tej strani. Lejte, nobena od sosednjih držav nima uvejenega naborništva v celoti kot obveza, kot prisila. Poskuša se, išče se rešitve, ampak glede na to, ne vem, če ste danes videli poročilo Eurostata, ne, da vojna traja v Evropi že več kot 3. leto, ne, da to vpliva na javno mnenje in da se javnost zaveda, da je treba postoriti več, da stvari niso več žal, niso samoumevne. Recimo močna so tudi sporočila
da so skupnosti, kot je Evropska skupnost ali pa zavezništvo, še posebej za takale majhne države na geostrateški legi in na pripihu dragocena, nujna in pa pomembna. In pa seveda znotraj Evrope, znotraj skupnosti, znotraj zavezništva so pogledi drugačni glede na oddaljenost od fronte. Švedi, Finci, ki so se odrekli dolgoletni nevtralnosti, čutijo zgodbo drugače, tako tudi baltske države, Poljska, kot seveda recimo to čutimo mi, pa naši sosedje v smeri zahoda. Izvolite. Ja, Želi bi na Dnevnik. Zdaj, po vaših načrtih naj bi do leta 2030 3% BDP že namenjali za obrambne izdatke. To pomeni že po izračunih 2,5 milijarde, da bo znašal obrambni proračun. Pa me zanima, omenja se ta dvonamenskost. Ne? Ali vendarle ne gre tu za zavajanje javnosti? Ali nima ta dvonamenskost neko svojo mejo? Koliko infrastrukture, cest, bolnišnic lahko zgradi vojska, zakaj ne poveste javnosti, primarno bo to šlo za oborožitev? In pa še v zvezi s tem, kar so ostali kolegi spraševali, kader, ne, je 7300 pripadnikov imamo trenutno, se pravi, smo daleč od teh 30 000. Kdo bo upravljal vsem tem orožjem, ali bomo kupovali samo zato, da bomo kupovali? Mi je zanimiv, imamo iz zgodovine en rek, ne? Kdor ponižuje se sam, podlaga je tujčevi peti. Ne? Pa mi smo sami sebi največji nasprotnik. Iščemo eno afero, iščemo eno senzacijo, od lepega gozda skušamo poiskati en gozdiček, ki bo naredil dramo. Ni drame, resolucija je 15-letna. Če se zadeve takole spreminjajo, bomo v 15 letih, če bodo potrebe, dosegli 30 000 ljudi v dopolnilnih silah. To niso obvezna ali pa nujna ali pa prisiljena rezerva. Zgradili bomo sistem in trende imamo dobre. Nikogar ne zavajamo. O dvojni rabi. Ko smo to rekli 1. septembra, oktobra, smo bili deležen posmeha. Tudi iz medijskih vrst. In do danes se ni kaj bistveno več spremenil. Je kdo pričakoval predlog generalnega sekretarja zavezništva, v katerem je 1/3 sredstev namenjena za dvojno rabo? Ja, v 3% je oboje in vse. Dvojna raba in pa namembnost. Z krepitvijo zmogljivosti bomo dosegli vse cilje, ki si jih je zastavila slovenska vojaška stroka. Vemo, katera področja bomo krepili, o tem se boste zagotovo pogovarjali tudi zdajle popoldan na briefingu. Vemo, da so se razmere v svetu spremenile in jaz sem prepričan, da po zgledu iz leta 1991, ko nas je šlo v sistem okrog 50 000, da v 15 letih, če se bodo stvari zaostrile, zmoremo poleg 10 000 redne vojske tudi 30 000 dopolnilnih sil. A se vam ne zdi to malo v državi, ki ima 2 milijona ljudi, da ne bi dobili 30 000 ljudi, ki jo je pripravljeno varovati, braniti znotraj naših meja? Jaz to pričakujem kot normalnost. Naborništvo sem že večkrat povedal, če me vprašate tudi danes, 5-krat, bom 5-krat povedal enako, da ta trenutek so trendi zaposlovanja dobri, dobra je obiskanost taborov za mlade, povečuje se pogodbena rezerva in ta trenutek za obvezno naborništvo ne vidim potrebe. Če se bodo pa zadeve, varnostna situacija v Evropi drastično spremenila, pa bomo razmišljali dolgoročno tudi o tem ukrepu. Ta trenutek pa skrbno spremljamo, kaj se dogaja
v nekaterih državah na severu Evrope, kjer delajo korake v to smer, kaj se dogaja v nekaterih naših sosednjih državah, konkretno na Hrvaškem in pa dlje v Srbiji, in povsod se kaže to, da obvezno naborništvo ni čudežna ali pa čarobna palčka. STA, potem pa še imamo na tej strani eno vprašanje. Lepo zdrav, Katarina Bolatovič, STA. Če še ostanemo malo pri predlogu resolucije, bi vas vseeno še vztrajala pri tem vprašanju, kako boste nadgradili aktualni sistem pridobivanja kadrov, da bi lahko prišli do te številke, ki jih omenjate v resoluciji. Ne? To je vseeno 2000 ljudi na leto približno. Stroka, vemo, da je ta predlog podprla resolucije, ni imela večjih kritik, ampak vseeno je pa največ obrvi dvignila ravno pri privabljanju novih kadrov. Pa še drugo vprašanje, če lahko poveste glede zdravstveno-vojaških zmogljivosti, v katerih ustanovah točno gre po teh mestih in v kateri fazi so ti dogovori s temi, katere boste nadgradili kapacitete in katere bodo nove. Hvala. Hvala lepa. Jaz moram reči, da sem zadovoljen, ker nas kritizirajo zaradi odločnosti in pa ambicioznih ciljev. Slabše bi bilo, če minister, ki je odgovoren za ta sistem, ne verjame, da zmoremo več, množičnejše in bolje. Če se bo trend, ki ga imamo, in smo ga danes tudi že večkrat omenili, pri pogodbeni rezervi pri mladih nadaljeval, je ta cilj možno doseči. Drugo vprašanje je nadgradnja kapacitet. Povedali smo, da gre za jačanje projektne naloge za idejno rešitvijo povečanja odpornosti bolnišnične infrastrukture. Kje imamo v Sloveniji bolnišnice, vemo, kjer je dva sta ključna koridorja, ki jih krepimo strateško, tudi vemo, zato je bila naša izbira, konec januarja je bila ustanovljena delovna skupina, ki je do maja trdo delala, in izbrane so bile lokacije poleg Petra Držaja v Ljubljani, ki smo jo obdelali že prej in se zdaj pridobiva gradbeno dovoljenje in pa projektira še Celje, Maribor, potem strateško ob drugem kraku Brežice, Nova Gorica, psihiatrična bolnica Vojnik, URI Soča, Valdoltra in pa ta kibernetska postaja bo pa v Ankaranu. A vas zanima podrobnosti, ker bo tudi sporočilo za javnost, da gre za bolnišnične urgentne dejavnosti, akutne bolnišnične obravnave, splošne kirurške dejavnosti, plastične kirurgije in podobno. V kateri fazi pa so ti dogovori? Bom šel še enkrat nazaj. Gre za idejno rešitev, ki je bila danes potrjena, sprejeta in zdaj bojo sledili naslednji koraki projektiranja, načrtovanja. Je pa pomembno, da zagotavljamo tudi sredstva za to, kar je ključno. To bo sistem, ki bo prvenstveno služil javnemu zdravstvu. Zagotavljamo v obdobju 2025 do 2029 skoraj 220 milijonov evrov, 219 in še nekaj. Še tukaj imamo vprašanje. Pozdravljeni, Ramšak Petra, Planet TV. Najprej, kako komentirate očitke svojcev žrtvih pobitih, da današnja slovesnost v Kočevskem Rogu razdvaja, oziroma zakaj sta dve ločeni spominski slovesnosti v Kočevskem Rogu, ter pa drugo, polagali boste venc pred grobovi domobrancev ali niste sprejeli, da je kaznivo dejanje kakršnokoli poveličevanje domobranskih enot? Hvala. Zanimivo pa moram reči, da kar pričakovano vprašanje. Minister je z vami v Ljubljani, ker spoštuje vaše delo in ker se mi zdi ta trenutek resolucija najpomembnejši dokument in moje osnovno delo. Koliko smo
po vojni, 80 let. Vsi, ki so umrli v vojni, ne glede na stran, so bili nekomu oče, mati, mož, brat, sestra, soprog. Za vsakem od njih je nekdo potočil solzo. In del slovenske politike in del medijev tega, da skušamo biti sočutni, pomirajoči, tega ne razume. Zakaj? Zato, ker deli in prinaša politične točke. Pejmo nazaj. Pri spoštovani gospe predsednici smo imeli 2 posveta na to temo. 2. Hvala lepa, gospa predsednica, za vaš trud, da se na spoštljiv in pieteten način to zapre. Tam je bila enotnost velika. Ko se pa pride iz hiše ven pred kamere, se je pa točno pokazalo, kdo te zgodbe, ki prinaša razdvojenost, politične glasove noče zapreti. Kaj se nam je zgodil? Je garaža res boljša od kostnice na blagoslovljeni zemlji, kjer je velik križ, veliko obeležje, kjer je možno čustvovanje, spominjanje, slovo? Ljudje, od katerih to nisem nikdar in nikoli pričakoval, so zadeve poslikali, dokumentirali in poglejte si še enkrat, jaz jim ne bo dal teže, ker si jo ne zaslužijo, kako je bilo na Komisiji za človekove pravice. Nekdo se je pripoznal, je rekel, jaz sem to slikal. Drugi pa rekel, jaz sem pa to dal na omrežje. To dajati na omrežje pomeni nespoštovanje pieteto in dajati prednost politizaciji pred pieteto. Tega si Slovenija ne zasluži. Kaj smo postorili? Za vse, ki so izgubili življenja, ne glede na vojno, ne glede na stran, na direktoratu za vojne veterane in vojaško dediščino poskrbimo na enak način. Tako kot bomo letos obnavljali obeležje na Cviblu, smo uredili okolico Macesnove Gorice. Dela so zaključena in danes si gre predsednica ogledati. Z noče ne bilo obveznosti po vladi, ta trenutek bi šel tja tudi minister. Dela so zaključena, treba je pogledati, smo prostor varno in dostojno uredili, da omogoča spominjanje in pa pieteto. Jaz mislim, da smo to uredili, to je bila naša naloga. Tako kot sem se sam brez vseh pritiskov odločil in zato prevzemam tudi vso odgovornost, da smo posmrtne ostanke iz garaže v Kočevju preselili v prazno kostnico, polprazno kostnico v Škofji Loki, kjer je država plačevala najemnino. In dogodki, ki se tam dogajajo, če odmislim politični aktivizem, vidijo, da smo storili prav in pravo stvar. In tak bi mogel biti tudi odnos do grobišča v Begunjah, v Dragi, v Macesnovi Gorici in tudi do Maestrovih borcev povsod po Sloveniji. Treba je gledati naprej, ne pa deliti. Tako da se zahvaljujem tudi vsem slovenskim župnikom, več kot polovica jih je bilo, ki je podpisala peticijo, ki je šla na vlado in k meni na ministrstvo, da že v letu 2024 poleti, da ne končno zadeve umestimo na kraj, ki omogoča dostojno slovo in spominjanje. Je še en očitek, bom odgovoril kar direktno. Nekateri očitajo, da so posmrtni ostanki še zmeraj v vrečah. Če bi jih iz vreč zložili v kostnico, bi bil spet očitek, da smo našli trajno lokacijo ali pa da smo jo prejudicirali. Nismo.
Jaz sem prepričan, da bomo v Sloveniji našli toliko modrosti in mogoče v prvem koraku sledili zakonu, ki jasno piše, da je mesto za Kostnico, ki je bilo predvideno v Teharjah. Če bo prišla kakšna druga rešitev, odločitev, se je o tem treba pogovoriti. Da hranjenje posmrtnih ostankov zaradi medijske všečnosti ministru očita kdo? Tisti, ki so jih v te vreče dali in jih v gradbenih starih in zarjavelih kontejnerjih prepeljali z Macesnove Gorice v neustrezno komunalo v Kočevju. Mi smo ravnali drugače. Premestitev iz Kočevja v Škofjo Loko je šla na najbolj pieteten način. 2 uniformirana pogrebnika, urejeni avtomobili, pietetno, nič množično v množici prevozov. In še nekaj, tudi tisti, ki nas kritizirajo, so pozabili, da so to pobudo za premestitev posmrtnih ostankov dobili na komisijo, pa se niso opredelili in pa odločili. Hvala lepa. S tem zaključujemo novinarsko konferenco. Lep dan in nasvidenje.